Takole se začenja pravljica o sapramiški. Sapramiška, po poklicu mišna hiška, hočem reči hišna miška, je dobila svoje ime tako. Nekega jutra se je sprehajala po travniku in preštevala cvetove spominčic, pa se je na vsem lepem znašla pred mačko. Mačka je bila tako presenečena, da ji je ušla kletvica sapramiš nazaj in naša miška se je na smrt prestrašila in jo res ucvrla nazaj. Še sreča, sicer bi bila ta pravljica veliko bolj žalostna. In tako vidite, se je naše miške prijelo to ime, ki ga s ponosom nosi še zdaj. Jaz pa sem sapramiškina teta Grizelda. Sicer pa pravljica se je že začela. Tri spominčice sem posadila, pa so se mi tako razrasle, da so tri kobilice zelene, vse poletje na njih se pasle. La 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 la. Kobilice sem osedlala, pa takoj so mi pobezljale, to potale skakale, divjale, vse spominčice potacale. La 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 la. Tri kobilice sem napodila, pa takoj so se razjokale, se pesale opravičevale, da na travniku bi ostale. La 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 la. Se mi tako razrasle, da so tri kobilice zelene, vse policije na njih se pasle. La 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 la. Sem tri lešnike v dar dobila, moja teta mi jih je dala, vendar nisem jih še pozabala, sem za zajtrk jih prihranila. La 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 la. In tako je sapramiška brzela po gozdni stezici, nosila svoje trilešnike in se ozirala na vse strani, da bi srečala kakšnega znanca s prav ostrimi in čvrstimi zobmi. O, imeti pod pazduho tri prelepe lešnike, pa še prihranjene od prejšnjega dne. O, in jih ne moreš pojest. O, in te zob boli. O, kako hudo je to. O, vedno hitreje je hodila, vedno bolj nestrpna je postajala. Potle je že kar brzela, kot lahko brzi samo drobna miška, ki bi rada čim prej zajtrkovala. Aha, tamle je pa veverica. Še sreča. In že je sapramiška veverico, ki si je ravno brusila krempeljce ob drevesni skorji, narahlo pocukala za rep. Ampak veverica... Kaj se pa to pravi? Moj rep ni občinski. Nesramnost pa taka. Oh, ne jezi se, no. Če dovoliš, bom še sama vedela, kdaj naj se jezim in kdaj ne. Pusti moj rep pri miru. Saj ima svojega,
Pa se vleci zanj, če te to tako veseli. Veš? Ne, ne vem. In me tudi ne zanima. Hotela sem te nekaj prositi. No, krasno. Še to. Pravno, mi bo že kdo drug pregriznil lešnik. Kaj? Kaj? Lešnik? Kakšen lešnik? Kje ga imaš? Lešnik? Si rekla lešnik? Hotela sem te prositi, če bi mi strla tale lešnik, ampak seveda, če nočeš. Pa kdo pravi, da nočem? Lešnik? Hi, lešnik? Lešnik praviš? Ja, če bi mi hotela pregrizniti lešnik, a veš, ker mene boli zob, a veš, ker sem si ga zlomila, veš? A lešnik? Lešnik praviš? Eh, kakšen lešnik? Zob! A ne, lešnik. Joj, kako si trapasta. Namesto, da bi se zlomil lešnik, se je zlomil zob. A zdaj razumeš? Seveda razumem. Ampak trapasta nisem jaz. Marsi katera izmed naju je trapasta. Ampak to nisem jaz. No, zdaj ti bom to dokazala. Daj sem tisti lešnik. Pa daj, če si tako prijazna. Njom, njom. Imaš še kakšnega? Ampak vse si ga. Pojedla. Požrla. Požrla si moj lešnik. Požrla. Moj lešnik, ki me je dala moja teta Griselda za moj rojstni dan. Saj si me sama prosila za to. Prosila sem te, da mi pregrizni lupino, ne pa da ga požri, požruhinja tatica nesramnica. Joj, moj lešnik, zdaj imam samo še dva. Moj lešnik, ki sem si ga prihranila od včeraj, tak krasen lešnik. Saj, saj, pomiri se, no. Nisva se razumeli. Daj mi še en lešnik, pa ti ga bom samo pregriznila. Ne, ne dam ti ga, da veš, ne dam ti ga, ti bi mi še tega požrla. Zobražim te, zobražim, zobražim. No, samo da je zdaj jasno, katera od naju je trapasta. Uboga sapramiška, tekla je po gozdni stezi, jokala od jeze in razočaranja. O, kako je bila razočarana, o, kako je bila užaljena, o, kako jo je bolel zob, o, kako je bila lačna in žalostna, o, gorje, gorje. Gorje ubogi miški, gorje, gorje, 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 od žalosti mi poka srce, srce, od žalosti mi poka srce, srce, zalivajo mi smrče, solze, solze, zalivajo mi smrče, solze, solze, gorje moje nesrečni, zobje, zobje, gorje moje nesrečni, zobje, zobje, za kamero na danes, pole, pole, gorje ubogi miški, gorje, gorje, gorje ubogi miški, Gorje. Takole si poje, takole zdihuje. In tamle je majhen ribnik. Sapramiška pa kar teče in teče. Še malo, pa bo čafnila v vodo. Saj sploh ne gleda pod noge. Hej, sapramiška, stoj! Regica, hej, regica! Kdo me kliče, kdo me budi? A, teta Grizelda, kaj je pa tebe prineslo? Ustavi, sapramiško, čisto je zmešana, naravnost proti vodi drvi. Stoj, sapramiška, tak kaj pa je? Kaj se ti je zgodilo? Vsa objokana si, pa smrče, ki imaš otekel, če se ne motim. Oh, regica, regica, če bi ti vedela. Saj, ampak ne vem, zato te pa sprašujem. Ne moreš si misliti. Res ne.
Zato te pa sprašujem. Nima besed. Škoda. Potem pa ne bom nikoli izvedela. To se sploh povedat ne da. Vidim, da res ne. Obupana sem. Najraje bi se kar tukaj le nehala, pa naj bo pravljica kar tu konec. Meni je vse eno. Tak sta pramiška, kaj pa govoriš? Zberi se, no. Ja, prgla se bom pod tace prvi mački, ki jo srečam, pa naj bo konec pravljice, kaj mi mar? Kje je kdo? Kje je kdo? Pomagajte. Sa pramiška se hoče končati. Slišiš? Sa pramiška. Kako strašno, kako pretresljivo. Si moraš misliti, zjutraj se mi je nalomil zob. Ježeš, kaj res, saj to je strašno. Na lešniku. Na lešniku, groza. Prosila sem veverico, naj mi ga pregrizne. A zob? Kakšen zob, lešnik? Aja, oprosti. In mi ga je kar požrla. Joj, kakšna nesramnost. In zdaj imam samo še dva. In ju sploh ne morem pojest, ker ne vem, kako na ju strem. In kako? Pregrizni ju. Ja, če me pa boli zob, razumeš ti, trapa. Aja, oprosti. Zdaj le naša regica napeto razmišlja, kako bi pomagala sapramiški. Regica je sicer bolj počasne pameti, ampak silno mehkega srca je. No pa je našla rešitev. Že vem, daj mi lešnik. Se nisem nora, ne dam. Glej, sapramiška, lešnik je trd in drevo je trdo. Vrgla ga bom ob drevo. Pa se bo mogoče razbil in... No, pa poskusi. Ojoj, sapramiška, pa ga ni več. Zazmeraj se je pogreznil močvir na tla. O, sapramiška moja uboga. Zdaj pa me gotovo sovražiš in si skregana z mano. In me ne boš nikoli več pogledala in kvak, kvak. Ah, daj no, ne pretiravaj. Na vse zadnje je prijateljstvo tudi
nekaj vredno. Več že kot en lešnik. Ajoj, tako bi ti rada pomagala, zapramiška. Ne, ni treba, samo tega ne. Raje mi kakšno žabjo zapoj, mogoče mi bo potle laže. Sapramiška, po dolaži se kvak, se posliči, nisi sama, naš prijatelj je kvak. Črno gleda še je upanje kvak, spet bo zdrava in vesela grizla lešnike kvak. Sapramiška, sapramiška, bin hudo ti je kvak, vem ti imam idejo, le poslušaj me kvak. No, poslušaj, si že slišala za doktorja Detla? Doktor Detel? Doktor Detel? Tisti, ki popravlja zobe? Si nora regica, od strahu bi umrla, če bi šla k njemu. Ha, doktor Detel? Ne. Doktor Detel, tisti od teh hrastov, kaj? Ne. Tisti, ki ima napis DDZZ, ne, to pa ne. Ija, DDZZ, doktor Detel, zobni zdravnik, napoglej, sapramiška, če bi ti doktor Detel popravil zob, potem bi lahko... Ne, ni govora, ne, nikakor, sploh ne, če ti rečem, da bi od strahu umrla. Mogoče pa ne bi umrla. Daj no, saj detline jedo lešnikov. No daj no, miška, korajžo, sapramiška, korajžo. Poslušajte, kako škrta sapramiška zobmi. Jezna je, ker je regica ne pusti pri miru, slišite? Sapramiška, nikar tako ne škrtaj zobmi, lepo te prosim. Joj, moj vop, moj dragoteni vop, odlomil se je. Joj, vdaj sem ga pa zgubila, moj vop, v menoj je konec, naj pride. Sapramiška, tak zdaj pa zares moraš k zobozdravniku. Prepavno je, vdaj je prepavno, vsega je konec. No vop mi ne bo več vrasel, noben vobov zdravnik mi ne more več pomagati. Joj, moj vop. Pač, sapramiška. Prilepil ti ga bo nazaj. Spet boš lahko grizla z njim. Glej, tule je, vzameva ga seboj, pa ti bo nazaj pritrdil zob, boš videla. A misliš, da res? Zagotovo. Korajžo, sapramiška, korajžo. Strah! Yeah.
Jaz sem doktor Detel, Detel, zobi sem zdravnik, zdravnik. Koj vas bom ozdravil, zdravil, no kje je bolnik, bolnik. Borova smola tiči lim, trr, trr, trr. Iz tega zvarek naredim, trr, trr, trr. Zobnik slič grašični strok, trr, trr, trr. Trih zelenih gosenicok, trr, trr, trr. Pomela praprot in volčin, trr, trr, trr. Lepljiva smola korenin, trr, trr, trr. Pa še divji osi med, no pa je nared. Slavni doktor Detel, Detel, koj te ozdravi, zdravi. Ti cmerava miška, miška, le zaupaj mi, le zaupaj mi, zaupaj mi. O, glejte nosa, pramiška. Kaj se pa tako treseš, miška? Saj te ne bom požrl. No, sedi sem pa odpri, gobček. Če me je pa strah? Korajžo, sapramiška. Takole, miška. Malo bomo povrtali. Malo pobrusili. Tule zobni kamno čistili. Tam zvezdico naredili. Zdaj ti pa še odlomljeni zob nazaj prilepim. Zdaj pa moraš počakat, dokler se ne naučiš pesmice o belih zobkih. Ko jo boš znala, bo lepilo suho in tvoj zobek bo trden kot jeklo. Moji beli zobki, moji beli zobki, kakor se se svetijo. Moji beli zobki, moji beli zobki, vse kar sami smejejo. Se vedno mrdeščijo, nikoli ne bolijo, ker jih vsaka noči s njim, jaz že vem zakaj. To mlečni zob zgubim, ga miški podarim. Izvoli saka miška, pa novega mi daj. Hej! Moji beli zobki, moji beli zobki, kakor sneg se svetijo. Moji beli zobki, moji beli zobki, vse kar sami smejejo. Takole, miška, ja vidiš, vidiš, takole, takole, kar splakni, gobček. Odlično, sapramiška. Zob je zdaj prav tako trden kot drugi. Lahko boš z njim grizla kamenje, če boš hotela. Pa res ne vem, zakaj naj bi grizla kamenje, ko imam še svoj lešnik. Hvala, doktor, zelo ste bili prijazni. Brava, korajžna miška si. Oh, ne. Prav nič korajšnja nisem bila. Veš, kdo je najbolj korajžen? Tisti, ki ga je najbolj strah, pa ta strah premaga. Zato, sapramiška, si si zaslužila tole novo zobno ščetko. In ne pozabi si vsak dan najmanj trikrat oščetkat zobke, da bodo lepo beli, bleščeči in zdravi. In trdni, obljubiš. Ja, no, hvala in sploh in zdaj pa kar grem in sploh in še enkrat hvala in no, in če bo kaj narobe, bom pa spet prišla in sploh, no, adijo, doktor. Adijo, sapramiška. Tudi tebi, adijo, regica, in hvala tudi tebi. Kamen se mi je odvalil srca, no, no, no. Pogumna sapramiška, junaška mala miš, zasluži si nagrado in zdajle jo dobiš. Najlepši moj lešnik, najdebelejši je, s tem zobkom, takoj ga miška stre. Pogumna sapramiška, junaška mala miš, zasluži si nagrado in zdajle jo dobiš. Vse zadnje je bolje imeti en lešnik kot tri.
se mi vsaj ni treba odločati, katerega bi najprej pojedla. Hrst, hrst, pa ga ne bo več. Njam, njam, kako se veselim. Kaj pomagam? Meni
more nihče pomagati. Imela sem tri prekrasne lešnike. Se ni važno. Lešnike? Ja, a imaš rada lešnike? Se sem ti rekla, da ni važno. Ne umenjaj mi lešnikov. Pusti mi pri miru. No. Če ni hujšega. Malo lešnikov ti pa že lahko pričaram, ne? No, poglej. Semle. Čakaj. En grozen trik. Lešnike za miško. Da bo imela pik, nik. Pusti me. Ne tako, zapremiškana. Poglej, no. Ja, semle, poglej, no. Zapremiška, no, zdaj pa le, jej, no. No. Strahec! Joj, strahec! Kako čudoviti lešniki! Joj, kakšni lešniki! Joj, kakšni lešniki! No. Lebrš jej, dober tek. Zapramiška, ne pozabi. Vsako noč bo ta čarovni leskov grm natanko 5 minut pred polnočjo zrasel tule pred tvojo hiško. In natanko o polnoči bo spet izginil. Kako sladki so. Dobri. Najboljši lešniki na svetu. Strahec, moj dragi. Zdaj sem pa čista zares. Najsrečnejša miška, kar jih je kdaj živela. Ja, malo coprni je, zmiraj prav pride. Še 2 minutke moram strašiti. Še 1 minutko in 3/4. Še samo 1 minuto. Papa, papi. Check do what's up with
Thank you.